Ave. Tako so se pozdravljali pred več kot 2000 leti, ko so v naših krajih vladali Rimljani in tu ustanovili številna mesta. Tudi mesto na območju današnje Ljubljane, ki so ga poimenovali Emona. Letos tako v prestolnici številnimi dogodki praznujemo 2000 let od njene ustanovitve in Ljubljanskem mestnem muzeju so zato pripravili poseben sprehod po mestu. Na rimsko obarvanem popotovanju smo se tudi mi pridružili učencem osnovne šole Škofljica. Sledi rimske Emone učenci osnovne šole Škofljica najprej iščejo v Emonski hiši. Tu so nekoč živeli bogati Rimljani, o čemer pričajo ostanki mozaika in ogrevalnega sistema. Emonci doma niso imeli stranišč, kakršna poznamo danes, so pa pogosto hodili na javna stranišča in v terme. So bila stranišča, da niso imeli vrat. So hodili od 5-krat do 6-krat na teden v terme. Pot nadaljujejo mimo ostankov rimskega obzidja in emonskih vrat do rimskega foruma in zgodnjekrščanskega središča. Na poti izvejo še številne druge zanimivosti iz rimskih časov. Naprimer, da bi bile petošolke že primerne za možitev. A bi živela v tistih časih? Ja, bi. Samo, če se bi lahko poročila k zdaj. Emona je bila obdana 6 metrov visokim obzidjem s 25 stolpi. Če je kdo hotel na drugo stran obzidja kjerkoli drugje kot skozi vrata, ga je doletela smrtna kazen. V Emoni je živelo do 5000 prebivalcev in je bila v primerjavi z današnjo Ljubljano bistveno manjša. Da tako veliko vemo o rimski Emoni, imajo zasluge arheologi. Tokrat so se v njihovo vlogo prelevili petošolci. Smo najdli nakit, pa žaro. Odkrili smo skeletni grob, pa tudi okostnjak je bil noter. Ugotovili smo, da je moškega spola, ker je imel priponko, ki so jih nosili moški na hlačah. Ful je bilo dobro, ful več smo izvedeli, kot smo prej iz učbenika. Arheološko raziskovanje in rimsko obarvani pohod sta tako preteklost približala tudi mladim Škofljice.